Spoštovani obiskovalci, umetniki in selektorji, ki ste pomagali se oblikovati razstavo, dobrodošli in lepo pozdravljeni. Gentili ospiti, stimati artisti e selettori che avete collaborato con me per preparare questa mostra. Pred nami è, bolje rečeno, med nami razstava, ki zaključuje pestro in bogato razstavno leto 2017 v Ovalnih galerijah in ovenem odpira novo poglavje predstavitve keramike v naši ustanovi. Novo poglavje se navezuje na mednarodni ekstempore keramike, ki se je leta 2015 po 16 letih Merčekinjega delovanja zaključil. Tekmovalno naravo nadaljne prireditve smo nadomestili s kuratorsko razstavo, po izboru nekaterih povabljenih članov mednarodnih žiri, ki so z bogatimi strokovnimi izkušnjami in individualnimi kriteriji izbrali paket umetnikov. Njihove odločitve so seveda lahko tudi vprašljive ali polemične. Omejen izbor avtorjev oziroma število razstavljenih del pa je na skupinski predstavitvi usmerjal tudi sam razstavni prostor Mestna galerija Piran. Keramos tukaj in zdaj, ko gledimo sodobno keramiko, ponuja vpogled v recentno produkcijo umetniške keramike v Sloveniji, na Hrvaškem in v Italiji, država, ki so bile na piranskem ekstemporu številčno najbolj zastopane. Razstava združuje 43 umetnikov, ki se predstavljajo svojimi novejšimi ali najbolj reprezentativnimi deli. Srečujemo znana imena. Na tem mestu moram izpostaviti priznani, ne le evropsko, svetovno priznani tandem Bertozzi in Casoni iz Italije in njuno vrhunsko keramiko. Torej kritiki, na katere so opozorili likovni kritiki Franco Bertoni in Geraldine Blajs iz Italije, Marina Varičević in Višnja Stavica Gavot iz Hrvaške, akademska kiparka Dragica Čadež, umetnostna zgodovinarka dr. Mateja Kos in sama kot kustosinja razstave iz Slovenije. V času multimedijskih pristopov in združevanja različnih likovnih praks je bilo neizogibno ponuditi priložnost tudi mladim. Izbrala ste jih Kristina Trepo, ki je kot svoj z nami, akademska kiparka in docentka na Beneški akademiji lepih umetnosti ter Dražen Vitolović, akademski kipar in vodja kolegija keramika na Akademiji uporabnih umetnosti na Reki. Torej naj še prej pozdravim tudi gospa Dragica Čadež z nami, Dražen Vitolović, Kristina se nam bo pridružila. Ker bodo študenti Ljubljanske akademije za likovno umetnost in oblikovanje posebej zastopani na spremljevalni razstavi 4. mednarodnega trienala keramike Unikum 2018, jih tokrat k sodelovanju smo posebej povabili. Tako nocojšnja razstava, kot razstava, osebna razstava Dragice Čadež v Meduzi, ki smo jo odprli 1. decembra, sodita v spremljevanje prireditve Unikuma 2018. Namen razstave je poudariti in problematizirati keramiko kot aktualni medij v okviru sodobne likovne ustvarjalnosti. Z upoštevanjem strokovnih pogledov pri izboru nas razstava v celoti, pa tudi posamezna dela v različnih tehnikah z raznoliko vsebinsko in motivno tematiko, napeljujejo kritičnemu razmišljanju, kaj danes predstavlja umetniško keramiko. Posebna dinamika, ki se vzpostavi na tovrstnih skupinskih predstavitvah, daje razstavljenim likovnim delom nov pomen in novo funkcijo. Primarno nam posredujejo informacijo o likovnem snovanju posameznih avtorjev in njihovih dosežkih, kot segmenti razstave pa ilustrirajo širše likovno dogajanje, ter opozarjajo na nove pristope in pomembne premike na področju keramike v določenem trenutku. Ob tem se v kontekstu skupinskega nastopa samodejno oblikuje tudi hierarhija. Individualna ustvarjalnost se objektivno vrednoti in dokončno potrjuje z izvirnostjo likovnega izraza in ohranjanjem ekspresivnega moči v odnosu do drugih eksponatov na razstavi. Naj vam na koncu želim veliko užitkov pri ogledu razstavljenih del,
ki tudi na tej razstavi potrjujejo neskončne izrazne možnosti sodobne keramike. Vabim vas tudi, da izkoristite prisotnost nekaterih avtorjev za sproščen pogovor z njimi. Vsem umetnikom se seveda zahvaljujem za odziv in sodelovanje. Ker je umetnikov 43 in so tudi zabeleženi v avli, vabim k sebi vse prisotne umetnike. Marsikdo se danes zaradi vremena ali kakorkoli ni mogel udeležiti, tako da bi prosila, da se pridružite morda za skupinsko fotografijo ali kakorkoli, da vas obiskovalci spoznajo. Pozabila sem omeniti, da je razstava opremljena s katalogom. Umetniki in seveda selektorji jim pripada, ostali ga lahko kupite v avli. Prav tako pa ste vabljeni ne le na sproščen pogovor, kot sem že povedala, tudi na prigrizek v kavarno in pijačo v naši avli, da se tako poslovimo za leto 2017. Hvala še enkrat vsem, dobrodošli in naslednji.